Povabil k skavtom in
Pozneje smo začeli z njim na nizu skupino duhovne vaje, ko se je pri meni začel ta bolj posebni odnos, molitveni odnos z Jezusom, potem sem spet začel tudi razmišljati o duhovništvu, redovništvu. Jaz posebej že pozdravljam naše zamejce slovenske v zamejstvu. Kakšni so pa spomini na novico, molitev sveto mašo, na prijatelja, društva v zamejstvu? Kar nekaj takšnih oddaj v zamejstvu smo posneli in so na krščanskem stresniku RKC, ki je v lasti Vaškovskih pobrencev, pa gledalce povabim, da si jih ogledajo. Ja, torej nasplošno imam lepe spomine, Goriško kot tudi območje za vsakdanje življenje, tako je prijetno, blizu morja, tudi hribi niso daleč. In vsekakor je značilnost tega okolja, to srečevanje italijanskega in slovenskega sveta, oziroma latinskega in slovanskega. Torej obmejno območje, kjer je vedno prisotno, ne, po eni strani ta pestrost, po drugi strani pa tudi pride kdaj do kakšnih napetosti. Mogoče na Goriškem je, vsaj tistih letih, ko sem jaz bil tam, sem doživljal vse tako bolj umirjeno, ni bilo kakšnih posebnih napetosti, ampak nekako v teh slovenskih krogih nam je bilo dano čutiti, da če želimo ohraniti svojo identiteto, moramo za to nekaj storiti aktivno, ne samo čakati ali samo prijemati. Tako da v teh slovenskih krogih, kjer sem se gibal, sam, torej naša družina je sicer živela malo izven Gorice, v Moši, v Furlanski vasi, ampak bi lahko rekli, da tam res smo samo tako živeli, v glavnem potem večina nas otrok, torej pri nas doma nas je 7 otrok, jaz sem zadnji od 7, smo v glavnem gravitirali v Stari Gorici, v teh slovenskih inštitucijah, torej najprej največ v slovenski šoli, potem smo bili veliko pri skautih, Slovenska zamejska skautska organizacija, imamo tam tudi slovensko glasbeno šolo in slovenski športni klub Olimpija in tako vseh teh stvarih sem bil pri enih bolj, pri drugih manj vključen, tako kot mnogi Slovenci v zamejstvu. Zelo, ko sem pripravljal, da je mi bilo zelo, oziroma sem jim malo tudi posnetil, zelo dobro naši slovenski zamejci še govorijo, so ohranili slovenski jezik, zavednost, pa tudi verjetno so duhovniki tisti, ki pravzaprav peljejo največjo nit, da slovenski jezik še ohrani v zamejstvu. Ja, gotovo je vloga duhovnika pomembna. No, hvala Bogu, pač ni vse samo na duhovnikih, ne, torej imamo šole, slovenske šole, kot sem rekel, vse te organizacije, ampak gotovo je pomembno, da je tako cirkev, slovensko besedo vsak dan, pa tudi po vaseh, ne samo v mestu, možnost, daje možnost in priložnost ljudem, da se vsak dan pri večerni, na primer pri večerni sveti maši, zberejo, pojejo po slovensko in molijo, ne, v svojem materinem jeziku. Sam sem tudi precej pomagal tudi na Koroškem zamejstvu, Šmihelu v Avstriji in tam sem mogoče še bolj začutil, kako je pomembna ta prisotnost duhovnikov, teh zaselkih, vasicah. In sedaj, ko vemo, da je kriza glede duhovnih poklicev in kako je tako to življenje na župniji dosti krat vezano samo na duhovnika, me skrbi, kako bo čez 5 let, 10 let, večina teh duhovnikov je kar že v letih. Tako da vsekakor je prav, da molimo za duhovne poklice, je pa prav, da kot skupnost kristijanov, slovencev, torej zamejcev, pomislimo, kako določene stvari, volitve, na primer šmarnice, ne, ohraniti kljub temu, da mogoče, upamo, da ne, ampak da kljub temu, da če bi prišlo do tega, da ne bi bilo dovolj duhovnikov. Imate zavetnika v Cerkvi svetega rešnjega telesa. Kakšno besedo bi vložili gledalcem, morda tisti, ki še niso spoznali Božje ljubezni?
kaj pravzaprav beseda sveterišnje telo pomeni, oziroma kako je pravzaprav Jezus prisoten tudi v Evharistiji? Ja, torej, ljudje smo navajeni, da cerkve nosijo ime po zavetniku, torej po neki osebi kot svetniku, ne? Ampak je tudi nekaj cerkva, ki nosi ime po neki skrivnosti, po skrivnosti vire, naprimer tudi sosednje župnija Svetega križa, ne? Torej ni osebna, ampak da skrivnost križa Jezusovega trpljenja tu pri nas imamo v središču to skrivnost Jezusa, ki se daruje na križu, ampak to darovanje je zajeto v tej podobi svetega grešnega telesa in krvi, torej pri nas je tako samo svetorešnje telo podavljeno, ampak tako mislim, da če gledamo bolj celostno, ne mislimo na vse to Jezusovo telo in kri, ki se pri oltarju vsakokrat, kadar duhovnik mašuje, obnavlja podaritev in lahko podoživljamo to skrivnost. Kakšen je pa pravzaprav trib župnije svetega rešnega telesa Maribor? Katere skupine delujejo? Kaj je župnija, kar živahna? No, tako, župnija živi, ima neko močno jedro, kjer, v katerem živijo tiste osnovne stvari, ki so značilne za klasično župnijo v Sloveniji, ne, torej sveta maša in molitev. Mislim, da kar imamo lepo skupino ljudi, ki ne samo ob nedeljah, ampak tudi med tednom prihajajo maši in molijo. Imamo župnijski pastoralni svet, ki redno deluje. Glede na župnijo v Mariboru lahko rečem, da imamo kar močen župnijski zbor, ki tudi priskoči na pomoč kot celota, kot posamezni pevci k drugim župnijam in pri drugih slovesnostih v mestu. In imamo tudi molitveno skupino, ki se že dolgo redno zbira in kako je vedno odprta tudi za nove člane. In imamo v zadnjih letih tudi malo zakonsko skupino, kot tudi bomo lahko tudi še pozneje kaj povedali, kako deluje. Torej, kot vidite, klasične skupine. Drugače lahko rečem, da župnija v mestu Mariboru in tudi ostale župnije doživljamo to, oziroma tisti, ki delujemo znotraj župnije, ki se trudimo za oznanjevanje, mislim, da doživljamo to, da je Maribor v marsičem misijonsko področje. Vsekakor smo kristijani, katoličani v manjšini, tudi pri veruku se vidi, če v šoli, ki je tukaj v bližini, v razredu je 25 otrok, k veruku od teh hodi samo 2, 3, 4. Torej, otroci so v manjšini in je zato poseben izziv, kako živeti svoje krščanstvo znotraj takega okolja. Če pogledamo na evangelij, ni nič posebnega, saj Jezus je rekel, ne, da smo sol, ne, in ali pa kvas, torej nekaj manjšega, ampak ki mora dati okus temu okolju, v katerem živimo. Izziv je torej nekako res prinesti luč, ne, okus in neko življenje v tem okolju, tega mesta, v katerem smo postavljeni in tudi poklicani. To ste zelo lepo povedali. Kdo vam še pomaga pri pastoralnem delu? Z mano je na župniji in v župnišču gospod Anton Žerdin, ki je upokojeni župnik. Kljub letom se res zelo dobro drži in mi lahko res pri teh osnovnih stvarih, predvsem pri svetih mašah in pri pogrebih, lahko jim z veseljem pomaga. Drugače za veruk je tudi gospa Ljubica Muršič, ki mi pomaga in je mnogo tudi drugih sodelavcev, ki se deluje pri teh skupinah, ne, torej je zbor, ima zborovodkinjo in predsednika zbora, molitvena skupina, voditeljco. In tudi pri liturgičnih stvareh, pri življenju cerkve, obredov je nekaj pomočnikov, ki aktivno sodeluje.
Spoštovani gledalke, cenjeni gledalci, obljubil, da bo z menoj tudi Jezusov duhovnik, gospod Anton Žedin. Lepo vas pozdravljam, čeprav žena želja naših gledalcev že izpred petih let. Lepo pozdravljeni. Lepo sem, pozdravljen. Kakšni so pa vaši spomini na otroška leta, bi nam jih morda zaupali na kratko, na župnijo v Čenševcih, otroštvo? Ja, moje korenine so v Prekmurju, župnija Čerencovci, vas pa Žiški. To je sosedna vasica od Čerencovec, v mojem času je štela okrog 100 iš, 500-600 prebivalcev. Je pa so v Žižki v tistem času že procvetno zelo razgibani. Prvi v območju so imeli orle. Potem so se naselili v kraj sestre, pčolske sestre, ki so tudi vodile osnovno šolo in v šoli smo poleg obveznih predmetov se naučili tudi veliko pesmi in vsako leto so pripravili tudi dve, tri igrice, ki smo jih igrali in se pred njih tudi usposabljali. Poleg te domače prosvete pa je bila zelo dejavna tudi prosveta v župniji Čerencovci. Tudi pokojni oče je pri njej veliko sodeloval. Navadno so v našem domu, ki ga je gradil upokojeni duhovnik Jožef Klinkl, potem pripravljali ljudske igre, kot je recimo A njega ni, potem Livi lovec, Mičmerje v drame in seveda potem priložnose ob Miklavžu in pa ob Božiču. Kako vas je gospod duhovnik Anton Bog poklical v duhovni poklic, ki je lep ali tudi težek? Ne? Ja, naša družina je bila zelo globoko verena. Oče in mati nista bili z srednje šolske izobrazbe, ampak samo osnovno šolo, ampak sta bila zelo razgledana. V hiši smo bili naročeni na Plekove novine, to je bil tednik, on je nedeljskega Slovenca, mesečnih Bogoljub, Mohorjeve knjige, Marijin list in še kaj. In ob tem smo se otroci oblikovali tudi versko in duhovno. Naj povem, da nas je bilo v družini rojeni kar 11 otrok. 8 nas je preživelo, 4 fantje, 4 dekleta. Imeli smo nekaj zemlje in vaško trgovino s mešanim blakom, kjer se je razen tekstila dobilo vse. Tudi usnje za čevlje, železo za podkve in obroče in podobno. V družini smo živeli skromno, vendar nikoli nismo bili lačni. Vsak dan se je molilo pred jedjo, pod jedi, tako pri zajtrku, kosilo in večerji. Poleg tega je bila tudi vsak večerna molitev, ki je navadno se sestavljala iz Angel Gospodov in potem so dodajali Oče naše za hvalo, za blagoslov, za pokojne in tako dalje. Precej časa smo molili v prekmurščini, ko pa smo otroci bili že v šoli, smo prišli na knjižno slovenščino. Obisk še ni bil nikoli problem, vsa družina je bila pri maši. Bolj je bil problem, ali bomo imeli praznično obleko ali ne. No in v taki družini sem odraščal. Morda še omenim, da je družina doživela v maju leta 1935 hud udarec, ko je v starosti 49 let za posledicami možganske kapi umrl naš oče. In mama je ostala sama z 8 nepreskrbljenimi otroci od 4 do 19 let. Pozneje sem pogosto razmišljal, kako so naša mama zmogli 8 otrok prehraniti. Pa smo 3 doštudirali na univerzi, so pa dočakali lepo starost 91 let. Mi smo jo čudovali kot junakinjo, ki nas je vse do otroke povezovala. Kako sem se odzval na poklic? Nekaj je bilo to, da je brat Štefan že bil pri Salezijanci. Potem kot gimnazijec sem stanoval v Salezijanskem zavodu, to je bilo med okupacijo, in prek morje je bilo med okupacijo pod Mađari.
Tam smo bili zelo strogi, nismo smeli javno slovensko govoriti, češ da se moramo naučiti mačarsko. In ti dve stvari sta nekako bili mikavni. Na drugi strani me je pa mikala tudi gradbeništvo, ker sem bil odličen matematik. Ker je mladinsko vodstvo na gimnazijo nekako sumilo, da bo morda šel na teologijo, so mi po maturi let 1950 poslali udbo na zaslišanje. Ti so me zasličevali, vabili, obljubili tudi štipendijo, pa tudi grozili, če bote šli, vas bomo izselili iz obenega pasu in podobno. Vendar sem takrat nekako, morda Božji navdi, rekel ja, pa gre. In tega koraka nikaj se več nikoli obžaloval. Tudi teološka leta so bila pravzaprav zelo burna. V tiste časi so bili na dnevnem redu. Zaslišanja, preiskave, časi tudi aretacije. Leta 1952 smo bili celo do 15. avgusta konfinirani v Ljubljani in nismo smeli domov. Tisto leto tudi novomašniki niso mogli redno opraviti svoj novi marš. Vendar nas je to še bolj potrdilo v poklicu, le omalivci so takrat odpadli. Kar nekaj duhovnih poklicev prihaja iz Prekmurja in Prekmurje je bila nekoč tudi žitnica duhovnih poklicev. Ja, imate prav. Tudi z naše vasi nas je bilo kar pet duhovnikov. Če pomislimo, da to 500-600 prebivalcev je zelo veliko. Sama župnija je pa štela okrog 25, sedaj nas je že nekaj manj, ker so mnogi umrli. Vendar je še vedno nekako žitnica poklicev. Kakšni so pa vaši spomini, oziroma kakšna je preteklost zgodovine župnije, spomina župnije Svetega rešenja telesa v Mariboru? Ja, po kaplanskem služenju 6 let v Lendavi na dvojezdični župniji, potem 4 leta v Ljutomeru, se prišel v Maribor župnijo Svetega rešenja telesa. Ko sem bil kaplan v Ljutomeru, se je odprlo delo z mladino. Zbirali smo mladino, ministrante, vodili se 11 leta s kolesi, poleti tudi v planine in glas o tej dejavnosti je prišel tudi v Maribor na ušesa takratnemu župniku pri župniji Svetemu rečnemu telesu gospodu Drago Obržanu. In leta 1967 je prišel v Ljutomer z izgovorom, da je prišel na kupovati vino za mašo. Dejansko je pa prišel na oglede. In po leti je prišel dekret za kaplana, župnijo, Sveto Rešenje telo, za katero pa pravzaprav nisem vedel, kje je. Ne? Po tri leti kaplovanja se je bilo spet treba odločiti, ali ostanem tukaj ali ne. Jaz sem sam doma z dežele in zato ni čudno, če bi pravzaprav vleklo na deželo. In celo sem hodil že na oglede, župnije, cirkovce, pri Ptuju, da mi je tam prevzel župnijo. Vendar prejšnji župnik, gospod Drago Obršan, ni bil zadovoljen s kandidatom, ki je bil predviden tukaj. In zato sem na romanju v Marijance se odločil, da ostanem tukaj. Če naj povem nekaj iz zgodovine te župnije. Pred vojno je stavljena v tej strani Drave samo dve župnije. To je bila župnija Svetega Jožefa v Studenci in župnija Svete Magdalene. In Magdalena je obsegala tako rekoč ves mestni breg Drave. Tako Tesno, Tabor, Radvanje, vse to je spadalo pod Magdaleno. Ker so pa tukaj nastajale nove hiče, tako imenovana delavska kolonija, je škof Tomažič leta 1935 poslal v ta del Maribora izseljeniškega duhovnika Draga Obržana, da pripravi teren za ustanovitev nove župnije.
In gospod Obržan je začel zbirati vernike, najprej tukaj železniških ljudi v otroškem vrtcu, ki so ga vodile šolske sestre. Ko se je število povečalo, so šli v kletne prostore sedanje osnovne šole Franceta Prešerna. Leta 1938 pa so že začeli graditi cerkev na cesti Zmage po načrti arhitekta Huberta Drofenika. In na praznikih so za kraje isto leto je bila že v cerkvi prva maša. S tem se je začelo nekako to delovanje. Ko sem prišel v Maribor, je bilo že tukaj v župniji okrog 400 veroučencev. In sem glavni bil sam za vero. Dve leti pozneje je prišla na pomoč kateristinja, sestra, mladnina, šef. Ko sem prevzel župnijo, pa je prišel potem za kaplana Tonček Majc, ki je prevzel velik del verouka. Bil je zelo družaben, hitro je navezal stik z mladino in tako se je potem tudi povečalo število otrok, tako da je maksimum, ki smo ga dosegli v župniji, je bilo 830 otrok. Kakšni pa se spomini na kaplane, ki ste jih imeli tam okrog 7? Kako se spomnite župnika Tončeka iz župnije, ki je sedaj v župniji Svetega križa v Mariboru? Ja, kako sem omenil, bil Tonček prvi kaplan. In moram, da smo prav z njim se najtesneje povezali, veliko smo odili tudi skupaj planine z mladinskimi skupinami in tako dalje. Ker je število prebivalcev naraščalo, je že gospod Obržan kupil vizoviškovo hišo v Betnavskem gozdu, ki jo je spremenil v kapelo. In to je bil začetek z nove župnije Svetega križa. In Tonček Majc je po 5 letih kaplanovanja tukaj pred nas osamosvojil in je tam nastala nova župnija, pozneje tudi tam pozidal novo cerkev in župnišče. Smo pa ostali še prijateljskem stiku, tako da vsak teden tudi prihaja k nam na kosilo, ker skupaj načrtujemo postavljeno delo. Zelo lepo. Tudi skupaj župnije polomate na Ptujsko goro k Mariji pod plašč. Ja, ta romanja pravzaprav povezujejo župljane med seboj. Poleg tega Ptujsko-gorskega romanja, ki je že 40 let traja, imamo tudi vsako leto romanje najprej po slovenski božje poti, to je navadno konec junija. Začetku septembra pa gremo tudi sosednje države, tako Mačarsko, Avstrijo ali Italijo in obiskujemo tiste božje poti. Ta romanja navadno zelo dobro pripravimo, vedno potopise pripravimo, bogoslužja in tako dalje, tako da dožim tudi vernike nekako povezuje. In zaključek je navadno nekaj vrste s piknikom ob kozarčku vina, pesmi, da grejo vsi ljudje z dobrim vtisom tudi domov, ne samo duhovno nahranjeni, ampak tudi sestransko nekako ukrančani. Še vedno ste priljubljen ljudski duhovnik. Kje jemljete moč, da vas imajo ljudje radi, jih povezujete, jih do si zadanete čas, za njih ste jim blizu. To je v bistvu kratek povzetek iz pisem, ki sem jih dobil v uredništvu poti in vedno znate sprejeti človeka, ga nagovoriti, ali je blizu cerkve Jezusa, ali pa je oddaljen in ga znate približati. Ja, jemne moči. Vedno bolj spoznavam, kako resničen je reki, ki je izrekel Škof Slomšek, prazno je delo prežegna z nebes. Sam aktivizem nič ne pomaga, če ni res žegna od zgore. Zato se tudi trudim, koliko je pa v moji moči, da ostanem trdno povezan z Bogom. Še po vsakdanji maši, potem po besednem bogoslužju,
tudi o razmišljanju in pa tudi kar precej študiram. Berem teološko literaturo, pridigansko literaturo. Nisem tisti človek, ki bi kar pridigo z rokava stresel, ampak se moram pravzaprav kar precej potruditi, da se pripravim na njo. Navadno je tudi napišem, zadnje leta tudi na računalnik, da lahko potem z tistega potem preberem to, kar želijo župranje dobiti. Druga, poleg bogosluženja tega pa, da navežemo stik z župranji, pa je, da si z njimi v prijateljskem kontaktu stavno. Ne? Prijazna beseda vsakemu, pozdrav, v družbi tudi znam se pošaliti, povedati kako okroglo, zapeti. In navadno s tem tudi ljudje odhajajo domov in so veseli, če se lahko srečamo spet. Tako da se veselim srečanja z njimi. Kako pa vidite molitev sveto mašo kot upokojeni župnik in morda bi primerjali tiste čase, ko ste vi sprejeli zakramente sveto mašo v družini, pa s temi družinami, ki so zdaj, je verjetno kar velika razlika. Ja, časi so se zelo spremenili. Ne? V mojem času smo vsi hodili v cerkve, to ni bilo problem. Tudi prva leta tukaj v svetoličnem telu je bilo pri maši 1400 ljudi. Otrok je bilo, ko smo videli več 100 pri veruku in smo zato zanje imeli na velike četrtek celo posebne pobožnosti spomin na zadnjo večerjo. In pri tistem se je nabralo čez 300 otrok pri tisti spominski maši. Danes se to število zelo različilo. Kje je vzrok? Sekularizacija, navadno pravimo temu. Ne? Toliko je drugi ponud, da ljudi to potem tudi utegne. Zato je danes, mislim, zelo velika važnost postanjevanje. Ne samo pri maših, no pri maših zelo malo ljudi nagovori, pač pa tudi pri delitvi zakramentov, pri pogrebi, vse pa so pravzaprav moramo ustanjevati. Apostol Pavel je zapisal, vena je izoznanilo, oznanilo. Oznanilo pa po Božji besedi. In če ni oznanila, kako naj verujejo. Tako da na to bi mi se morali polagati zelo veliko važnosti. Poleg tega pa, da oznanilo spremljamo z molitvijo, ki je neke vrste kot zalitev, zalivanje setve. Da potem tudi požene svoje sadove. Predvsem se mislim tudi, kako vidite molitev sveto mašo kot duhovnik upokojeni sedaj. Kljub temu, da sem oddal župnijo mlademu župniku, ki zavzeto nadaljuje začeto delo, mu skušam pomagati, tako da sem še vedno aktiven v maševanju. Vsako nedeljo imam po dve maši, dve pridigi. Spremljam delo tudi z molitvijo, da s tem nekako izprosim blagoslov ne? In na ta način pravzaprav pomagam. Včasih pa tudi skočim sosedne župnije, ki je potrebno, da pomagam kljub svojim letom, še hvala Bogu toliko fizično krepek, da lahko tudi sodelujem pri pastoralnem delu, tako župnije, kako tudi sosedov. Zelo lepo. To je cerkev Svetega Križa v Čelencovci, ena izmed večjih cerkva v Škofiji. V tej cerkvi sem bil krščen in v tej cerkvi sem pred 58 leti imel tudi novo mašo. To je naša domačija, spredaj je videti naša vaška trgovinica, ki nam je pravzaprav dajala kruh za preživetje 8 otrok. Kaj bi nam položilja se cel koncu tega zanimivega pogovora z vami, našim gledalcem, daje pod poti? Ja, kaj bi rekel? Mislim, da bi se morali vsi vzeti Benediktovo modilo moli in delaj. Ne samo delo, ne samo optimizem, ampak tudi molitev. Tako to velja za duhovnike, kako tudi za lajke.
In če bo molitev tudi v družini, potem bo tudi Bog tudi tam navzoč. Tako da zaupamo, da bo molitev ogrodila tudi sadove naše župnija, pa tudi v naše družina. Kajte na vse zadnje vse odvisno ne samo od župnije, ampak tudi od staršev, od družine, ali se bo vera med slovenskim narodom ohranila ali ne. Po Božji previdnosti sem gostil upokojenega duhovnika gospoda Antona Žedina. Razmišljam vsem, kaj bi vam v koncu pogovora povedal in ob vaši tako bogati duhovniški posti se ostal besed. Zahvaljujem se vam za pogovor, misli, ki ste jih podelili z našimi gledalci. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova, vse dobro, predvsem pa zdravja in ostanite še naprej tako povezani in prinašate še to svetlost Jezusa med ljudi in res pokloni iz srca. Hvala lepa za povabilo in pa za te dobre želje. Jaz upamo, da bomo še naprej povezani v duhu molitve in morda, če dobri Bog da, se vidimo v večnosti. Ja, Bog daj, da mi se. Res pokloni. Oddajo pa bomo nadaljevali po kratki pesmi z župnikom Frančekom. Ostanite naprej še z nami v naši domači oddaji Pot poti. Animali Kristo Santificare Corpo di Cristo salvami, sangue di Cristo inebriami, acqua del suo costato lavami, passione di Cristo salvami, o mio buon Gesù. Nascondimi dal maligno nemico, difendimi. No, non permettere che mi separi da te nell'ora della mia morte. Separi da te nell'ora della mia morte, chiamami. Da Dio venga a te a lodarti con i tuoi santi nei secoli, nei secoli. Ja, družino, vprašanje družine gledam tako preko zaskrbljenosti, v smislu, ker vidim, ker ko pomislim na situacijo družine, družin, s katerimi se srečujem, mislim, da se srečujem po eni strani z veliko lepim, ne, tam, kjer res stvari delujejo, se trudijo aktivno, naprimer v teh zakonskih skupinah, tam se vidi, da so ljudje, ki se zavedajo, da okolje ni naklonjeno družini in da je treba nekaj storiti, zato da se odnos med zakoncem gradi oziroma se ne razgradi in tudi za vzgojo otroke treba imeti neko podporno skupino, ki ti daje pogum, predvsem ko vidiš, da glede določenih stvari ne samo si želiš, ampak je nujno in potrebno iti proti toku. Z žalostjo pa gledam mnogo situacij, kjer pa je ogromno trpljenja, zato ker manjkajo tiste osnovne stvari, če začnemo, lahko rekli, že to, ne, da tam, kjer Bog ni na pravem mestu, ne tudi vse drugo ni na, kjer Bog ni na prvem mestu, tudi vse drugo ni na pravem mestu, ne, to se lahko opaža marsikje, ampak potem, ja, kjer ni teh osnovnih stvari, kot so potrpežljivost, zvestoba, ustrajnost, spoštovanje.
spoštovanje zelo pomembno, ne samo neka ljubezen, tako v zraku, ampak res tudi spoštovanje, ki je treba drugega ne sprejeti in spoštovati tudi svoje različnosti. Tako, ker te stvari ni potem je veliko trpljenja, veliko gorja, res je težko razumeti, kako v nekaterih zgodbah, ne v določenem trenutku je bila neka neverjetna ljubezen, pol pa celo neverjetno sovraštvo. Ne. Torej, tukaj očitno nekaj, kar ne gre, nekaj, kar manjka, nekaj bistvenega, ne v razumevanju teh stvari. In tukaj mislim, da smo res poklicani ogromno storiti še za našo družbo. Ne. Vsekakor v družini pomembno molite obisk svetih maš, obisk, mislim, tudi molitev družinska, ki veliko krat manjka tudi zaradi časovne stiske, ampak mislim, da se vedno zda najti čas za molitev za Boga. Ja, to je pomembno najprej za nas, recimo, ki bi bili božji ljudje, duhovni ljudje, od škofov, duhovnikov, redovnikov, redovnic, pa tudi možnih sodelavcev, tisti, ki se tudi na različne načine, ne tudi, če vi ne preko medijev čutite poklicani, ne, da delate za Božje kraljestvo, torej vprašanje molitve, pomembno vprašanje, prav da se, zdaj to ne govorim, zato ker bi sam bil zgled, ampak ker sam čutim, ne, da je potrebno in da če stvari pri meni v mojem delu ne funkcionirajo dobro, ne, je gotovo tudi zaradi pomankanja molitve, torej molitve res kot nekaj zelo pomembnega in zato se moramo truditi res vprašanje, kako približati molitev današnjemu človeku v svoji župni. Dvakrat na leto ponujam eno tako serijo štirih srečanj, ne v enem mesecu, enkrat običajno zdaj oktobra in potem po veliki noči, kot uvajanje molitev po tej knjigi patra Platonjaka in patra Robleka. Tako, pač to nekaj minimalnega, kar čutim, da lahko naredim poleg vse te molitve, ki hvala Bogu, da je, te redne, klasične, poznane molitve, ampak se mi zdi, da še razmišljam, tudi duhovniki tukaj v Mariboru razmišljamo, ampak upam, da ne bomo pri tem ostali, ne, da bi ponudili nekaj za vse te druge iskalce tukaj v mestu, ne, ki se vidi, da iščejo, ne, saj drugačne ponudbe je vedno znova nekaj in ljudje jo obiskujejo. Torej, poziv za nas, kaj delamo mi? Ali ponujemo to, kar ljudje iščejo, torej ne samo, kar iščejo in kar bi oni želeli imeti, ampak to, kar je, čutimo, da je res tudi, če izhajamo z Jezusa, ne, potrebno. Ste še vedno skaut, kdaj ste se srečali skauti, pa morda bi tiste mlajše gledalce povabil, da če bodo začutili, da se pridružijo kakšni skupini v svoji družini, v svoji župniji. Kot sem rekel na začetku, izhajam iz slovenskega zamejstva, torej sem od rojstva do svojega 20. leta živel v Italiji. Tam ni bilo komunizma, tako kot tukaj, ni bilo tega komunističnega režima z vsem tem, kar je delal proti cerkvi, proti viri in zato tam ni bilo problemov, recimo tudi glede skautske organizacije, ki je bila v Jugoslaviji po vojni ukinjena. Torej tam je skautska organizacija delovala, tako da sem se lahko že na koncu 70-ih let lahko kot otrok pridružil skautom in tako da sem že dolgo pri skautih in tudi pozneje, kadar sem prišel leta 90, torej bila še Jugoslavija, v noviciat jezuitom v Maribor, so me mladi tukaj takoj zaprosili, če bi pomagal ustanoviti skaute tukaj v Mariboru. In tudi pozneje, kjerkoli sem bil, kot bogoslovec ali duhovnik, sem, tako, če sem videl, da je bila možnost, pridružil skautom, samo tako, da sem bil zraven ali da sem pomagal kot duhovni asistent, tudi sedaj. Tukaj v Mariboru imamo dve skupini skautov in sicer na levem in na desnem bregu, ki se
Torej, nima vsaka župnija svoje skupine, ampak več župnij skupaj. Trenutno se iz tega našega desnega brega zbiramo na Teznem. In moram reči, da sem vesel, ko vidim to delo za mlade. Torej, sam na župnij nisem omenil, da bi bil mladinske skupine, sem poskušal, ampak trenutno vsaj mi ni uspelo. Je nekaj, tako kot to ostaja izziv. Vidim pa, da pri skauti pa je kar nekaj življenja in tudi pri veluku na začetku leta vedno govorim o skautih, o možnosti, da bi se pridružili. Letos, hvala Bogu, se jih je nekaj in trenutno ta naš stek, ne, Maribor 2, majstrov stek, je, tako rečem, zelo živ, kar se je povečal v teh zadnjih letih skupina voditeljev. Je zelo fajn, to je zelo pomembno, nekakšno so voditelji pri skautih, ker metoda je poznana in je dobra. Ampak potem je odvisno od voditeljev, ne? Če so redni voditelji, ne, tudi res potem torej skautstvo zaživi. Lahko pa pridete še enkrat, da so voditelji tako skupina, ki je malo v krizi in lahko peša. Letos poleti sem bil na par taborih in sem imel zelo lepe izkušnje tudi na področju duhovnosti. Lahko rečem, zapažam v teh zadnjih par letih, da sem tukaj za Maribor, da vidim tisti starši, tisti družine, ki doma tako se trudijo živeti vesko življenje, hodijo k maši in molijo, se sprašujejo, kam lahko bi še poslal svoje otroke, ne, da bi bil v takem okolju, kjer bi dobili nekaj več tudi v tem smislu. In tako da, trenutno, kar se tiče duhovnosti, mi je kakšenkrat lažje imeti kakšno katehezo pri skautih kot pri samem veruku. Ker pri veruku dosti krat so otroci, ki starši pač rade voli pošljajo, ampak nimajo doma neke usporednega verskega življenja. Tam pri skautih pa so večinoma iz kar zelo vernih družin in kadar začnemo moliti, ni nobenega problema. Sami se kakšenkrat spomnim tudi glede Angel Gospodu, da bi zbolili na taboru. Prvi se mi zgodilo letos, da so hoteli po maši imeti še po ure čiščenje najsvetejšega. Ne? Torej, res doživljam zelo lepe stvari trenutno pri skautih. Zelo lepo. Verjetno tisto splošno mnenje, da je mladina takšna in takšna, verjetno ne, da vi imate dosti izkušenj z mladimi. Verjetno, če znamo pravilno pristopiti z mladimi, se lahko nas lahko tudi zelo obogatijo. Ja, gotovo. Mladi so živahni in treba biti pripravljeni na vse, ampak mislim, da smo lahko pripravljeni tudi na vse dobro, oziroma če smo odprti, ne, če gledamo nekje tisto vstopno mesto, kjer lahko res prinesemo to Jezusovo besedo, ki obrodi življenje, potem mladi, mogoče si ne mislim, ampak samo čakajo, ne, da res dobijo tako besedo življenja, ljubezni in če vidijo, ne, da je res nekaj dobrega, spremljajo, ne, z odprtim srcem. Kdor poje trikrat moli, to drži, gospod župnik, potem vas pa še bom zaprosil, da nas boste še kaj na kitaro zaigrali. Ja, tako tudi, ja sam rad pojem. Tej župniji je tudi zelo lepa, močna tradicija petja, ne samo zaradi pevskega zbora, ampak tudi pri vseh okoliščinah, kadar je priložnost za druženje. Tudi gospod Žerdin, ne, je tak človek polne energije in vedno spodbuja oziroma sam je tak motor pri tem petju, ne samo pri petju, tudi pri dobri volji, s zgodbami, ne, z vici in tako zna stvariti vzdušje. Sam se trudim tako bolj pač, s pesmimi in primerni za svojo generacijo oziroma za mlajše, s katerimi se srečujem, torej bolj tudi s kitaro. Ne, se trudim za to in res se mi zdi nekaj pomembnega, lepega, ne samo začinno, ne samo za to župnijo, tudi za, prav za slovenski narod sem bil, sem živel tudi v drugih državah, bil med drugimi, no, najprej že v Italiji, tako, ampak res se spomnim, kadar sem prišel, ne, kot novinec, bogoslovec, Slovenija mi je bil všeč prav to, da se tako pogosto v družinskem krogu, znotraj redovne skupnosti, znotraj župnije, v skupinah, tako rad poje. Pri vas zelo dobro deluje Karitas. Kako vidite vi tole karitativno dejavnost? Ja, torej, kot duhovnik, ne samo tako kot duhovnik, kot kristijan, se mi zdi to delovanje Karitasa, ta
način srečanja z ljudmi zelo pomemben. Maribor vemo, da je eno verjetno najbolj prizadetih mest, krajev v Sloveniji, kar se tiče gospodarske krize in brezposobnosti. Prišel pri tej župniji, sem sedaj teče že peto leto in v teh letih se opaža nek porast ljudi, ki prihajajo po pomoč. Vemo, pri teh stvarih je treba biti zelo previdni, ampak prav zato, ker sem tukaj stalno in tudi recimo župnija, vse tisto jedro, tako ni tako veliko, se lahko privoščim, da grem kdaj koga obiskat, da razmere poznam bolj živo, ne, da res vidim in začutim, kje je res potrebno, kje pa mogoče tako ni tako nujna ta pomoč. In ja, nekaterih primerih res, hvala Bogu, lahko pomagamo, tako da ti ljudje, ki smo jim priskočili na pomoč, lahko res začutijo, da jim to pomoč spremenila življenje na boljše. Ko imamo enkrat na mesec delitev hrane in drugih stvari, pri Karitasu skušam vedno biti zraven in se sreča z ljudmi. Tako da ni samo prejemanje pomoči Karitas en tak trenutek, ko ljudje samo pridejo, dobijo in grejo, ampak tudi, da se srečajo z mano, se pogovorijo, predvsem po zimi jih povabim gor v učilnice, kjer čakajo, ne, da ne čakajo zunaj na mrazu in tam tudi potem kakšno zapojem ali pa jim kaj povem, ne, tudi če so za različnih firm, pa tako nekaj takih osnovnih stvari. Tudi glede naših praznikov, da bomo dovejo, nekaj Božič, kaj velika noč, ne, če se že so tukaj, ne, prav da poznajo okolje, v katerem živijo, ampak tudi tako potem nekaj za tiste osnovne stvari glede duhovnega življenja, ki mislim, da so univerzalne, ne, ker vemo, pač določene stvari vodijo k dobremu, ne, k temu, da človek si lahko zgradi neko življenje, nekatere stvari pa odločitve, ne, razgrajajo življenje in uničujejo. In tam, vemo, ti ljudje pridejo so v takšni situaciji tudi mogoče zaradi kakšnih slabih odločitev, ne, v svojem življenju in je prav, da jim kdo da možnost, da pomislijo, ne, da vejo, da se lahko tudi drugače kaj naredi. Bogu hvala, da tako. Ste zelo priljubljen Jezusu duhovnik, zelo življenjski, radi se posvečate mladim, bolnim, starejšim, družinam. In kje imate moč za to delo? Ste to zapravo pozemali s pisem naših cenih gledalcev, vodaje, podpoti, pa še kar nekaj, kar bi se še kar najdla, če bi potrebili kratek povzetek. Ja, to stalno prosim za to milost, ne nekne molitve, ne, torej da bi res vsem, kar delam, bil povezan z Jezusom in tako molitev lahko rečem sveta Maša, torej Evharistija in so tak izvir te moči. Tako tudi tole jedro župnije, torej ti ljudje, ki smo res se srečujemo vsak dan ali skoraj, mislim, da nas splošno vlada na tako veselje drug nad drugim, tudi če ima vsak svoje probleme in težave, ampak kakšenkrat se odraža tudi v teh odnosih, ampak nasplošno, ne, res mislim, da smo naklonjeni drug drugemu, da ni nobene želje, da bi kakorkoli drug drugemu drug drugega ovirali, ampak tako čutimo življenje tu župnije, tudi trenutne, bi lahko rekli, stiske, ne, krize, situacijo cerkve na zahodu, torej v Evropi, ne, nasplošno vemo, da je eno tako posebno obdobje, tam še posebej situacija cerkve v Mariboru, ne, ampak ta kriza, mislim, da tudi potem bolj prečiščuje, ne, ker zdaj res, bi lahko rekli, če tako poenostavim, ne, tisti, ki smo stali, ne, smo res zato, ker ne zaradi pač ljudi, ne zaradi inštitucije, ampak zaradi te globoke zakoreninjenosti v molitvi, v odnosu z Jezusom, ki čutimo, da nas vse tako kliče in pošilja. Človek obrača, Bog obrne. Veliko naših gledalcev ima verjetno izkušen, da preko Marije pridemo k Jezusu. Kaj bi pa vi dejali Jezusu, če bi se sedaj, če bi ga zdaj srečali v živo tukaj, zraven nami? Ja, če bi... Čeprav je evharističen prisoten. Ja, torej Jezus je prisoten gotovo, ampak recimo ne ljudje
tudi drugače doživljamo, ne, če je nekdo res pred nami, da mu lahko damo roko, da ga lahko objamemo, da ga vidimo, da nam res tako ga slišimo s svojim ušesjem, to bi bilo res čudovito. Če bi tako srečal, vredno več bi rekel to, kar tudi potem pride na dan v določenih trenutkih v molitvi, ko se po sebe doživljam Božjo bližino. Tako je eden izmed te stavkov, nekaj pri takšnih trenutkih, te intime povezanosti z Jezusom je, tako Gospod vse veš, ti veš, da te ljubim, to gotovo, ko človek tako gleda na svoje življenje, na to hrepenenje, na svojo šibkost. In en stavek, ki me tako pogosto prihaja, je to, pač Gospod, virujem, ampak pomagaj moji neviri, ne, da bi še bolj viroval, ker res se mi zdi, da tako bi mogli bolj virovati na nek način, mogla naša vira biti bolj še torej nekako živa in močna. Drži, da ste kot duhovnik tudi bili za naše izseljence, pa vam da še kakšno besedo o tem? Ja, to delo z izseljenci je bilo, bi lahko rekli, v sklopu, se je zgodilo v sklopu formacije, ki sem jo imel kot jezuit, ne, dokler sem bil pri jezuitih. Najprej sem bil 2 leti na Škotskem, ko sem tako kot bogoslovec pomagal na eni jezuitski gimnaziji v Glasgowu in tam sem se srečal z delom gospoda Stanislava Cikaneka v Londonu, torej sem bil na Škotskem, ampak recimo za Veliko noč, za Božič sem šel v London in potem z njim obiskal te skupnosti, torej majhne skupnosti, ki pa tako kljub tej majhnosti imajo to veselje, željo, da se vsaj vsako toliko srečajo v molitvi v slovenskem jeziku. Potem sem bil 3 leta v Frankfurtu, tam sem se srečal z delom gospoda Martina Retlja, ki mislim, da je še sedaj v Frankfurtu. In tudi tam že z malo večjo skupnostjo, močnejšo, veliko lepega. Tam sem torej, bi lahko rekli, bolj redno, potem eno leto tudi kot diakon pomagal. Doživeti take močne, razmeroma tako močne skupnosti, kjer ima svoje ustaljeno življenje in res lahko nudi nekaj tem Slovencem, ki so tam. Potem pa sem bil že kot duhovnik za podiplomski študij 2 leti v Bruslju in tam sem najprej pomagal ob eno leto, potem samostojno pomagal pri delu ali pa vodil, ne, tole svete maše za skupnost v Bruslju. Enkrat na mesec pa sem šel v to področje bolj proti Nizozemski, ne, torej severno-vzhodno, enkrat na mesec pa južno, Charleroi, Luxemburg, Mons. In no, tam je bilo v Bruslju še posebej malo posebno delo, ker tam je bilo delo s temi funkcionarji v evropskih inštitucijah. No, tam je bilo zanimivo v tem smislu, ker sem se srečeval po eni strani s temi starimi skupnostmi, ki so tam že več kot 100 let. In s temi izseljenci, ki izvirajo, torej že 2., 3., tudi 4. generacija, potem, ko so Slovenci tja odhajali s trebuhom za kruhom, za delo v rudnikih. Potem pa je bila ta novejša, ne, novejši val, sem se srečeval z ljudmi te novejše skupine, ki delajo v evropskih inštitucijah, torej vse mladi, mlade družine, smo tudi spet imeli recimo prvo obhajila in bilo zelo prijetno delo, tako tudi zelo veliko fajn mladih, mladih odraslih, ki so si želeli tako nekega duhovnega življenja, nekega zbiranja ob tej kapeli na slovenskem domu na Avenue de la Couronne v Bruslju. Kaj bi pa položili na srce naših gledalcev na koncu te zelo zanimive oddaje? Ja, vsekakor, tako da bi še bolj bili povezani v molitvi. Molimo za svetega očeta, tako kot vedno poudarjam, tako tudi
za druge pastirje in ja, za družine. Ravno včeraj sem bil na pogrebu svojega duhovnika iz otroštva, Žbogarja, Cvetka Žbogarja, torej v Gorici ima 90 let, bil tisti, ki me imel kot otrok pri veruku, ne, je imel tudi nogometno skupino, pač ekipo, ne, in tako je tako tudi na tem področju se ukvarjal z mladimi in tam potem sem srečal tudi starejšega duhovnika, ki je bil pa duhovnik te furlanske vasi, zdaj pa je egzorcist, mislim, tam za škofijo, za goriško škofijo in je rekel, ne, da več hudič najbolj nagaja, ne, duhovnikom in družinam, torej volimo še posebej, ne, za duhovnike družine, sedaj vemo, torej sinoda za družino se začenja, prav zato, ker vidimo v cerkvi veliko potrebo, da se na tem področju čim bolj pride Božja milost. Po Božji previdnosti sem gostil župnika Frančeka. Bilo mi je prijetno z vami, pa verjetno tudi so gledalci zadovoljni. Hvala Bogu. Gospod Franček, jaz se vam zahvaljujem za pogovor. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova. Vse dobro in naj vam dobri Bog povrne v večnosti za vse, kar dajete, kar se nekako tudi ne vidi, ampak je Bog vedno bil bogat plačnik. Hvala lepa, da imam vsem gledalcem in pogumno naprej. Dragi prijatelji, poslovili pa se bomo iz Maribora z tistim lepim, morda že malo pozabljenim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija. Do naslednjega snidenja voda je pod poti, kjer bomo pa v škofiji Novo mesto. Gospod je moja luč in moja rešitev. Gospod je moja luč in moja rešitev, zato se ne bojim nikogar. Gospod je varuh mojega življenja, pred nikomer ne trepečem. Gospod je moja luč in moja rešitev. Virujem, da bom gledal Božje dobrote in jih užival, da želi živi. Upaj v Gospoda, bodi pogumen, naj se ti okrepi srce, upaj v Gospoda. Gospod je moja luč in moja rešitev.